Drage učenke in učenci, pred vami je poletje, obdobje počitka in sprostitve. Izkoristite ga za počitek, odkrivanje novih stvari, druženje s prijatelji in družino. Hkrati pa si tudi postavite nove cilje in načrte za prihodnost. Ostanite radovedni, pogumni ter odprti za nove izkušnje. Vsak dan prinaša priložnost za učenje in rast, zato bodite pripravljeni izkoristiti vse, kar vam življenje ponuja. Ob koncu tega šolskega leta vam iskreno čestitam za dosežene uspehe. Vem, da ni bilo vedno enostavno, a s trudom in vztrajnostjo ste pridno osvajali nova znanja ter veščine. Znanje je izjemno močno orodje, ki vas bo spremljalo skozi vse vaše nadaljne korake in to znanje vam bo odpiralo vrata številnim priložnostim. Bodite ponosni na svoje dosežke, saj ste s predanim učenjem pridobili temelje za nadaljne uresničevanje vaših ciljev in sanj. Ob tej priložnosti želim izreči tudi hvaležnost vsem učiteljem in profesorjem, ki so vas vodili in spodbujali skozi šolsko leto. Njihova predanost, strokovnost in ljubezen do poučevanja so bile ključne pri vašem razvoju. Zahvaljujem se vam za vaš trud, ki ste ga vložili v izobraževanje in vzgojo naših mladih generacij. Iskreno vam želim vse dobro na vaši nadaljni poti. Ne glede na to, katero boste izbrali, verjamem, da imate v sebi moč in potencial za velike uspehe. Bodite predani, vztrajni ter zvesti svojim sanjam. Srečno!